Živijo, ponovno sem s tabo, Kristi, tokrat z nebeško skopom za mesec maj. Ta nebeški skop vsekakor zelo pomemben in zelo poseben zaradi tega, ker ga bomo navezali na modro polno luno. Če še ne veš, modra polna luna je pojav, ki se zgodi samo na nekaj let, zato ker je 13. polna luna v nekem koledarskem letu. Če je nekaj tako dodanega, to pomeni namesto, da bi bila v enem mesecu ena polna luna, imamo dve, potem si lahko predstavljaš, da je manifestacija takrat izjemno močnejša, vse je intenzivnejše. Intenzivnejša so lahko čustva, ampak tudi priložnosti in pozitivne stvari. To pomeni primer, če takrat krepiš pozitivne misli in je potem še mesec modre polne lune, pomeni, da bojo učinki pozitivnih misli še toliko močnejši samo zaradi tega, ker imamo modro polno luno, ne? Tako da izjemno pomembna stvar. V mesecu modre polne lune si hočeš pomagati za modro polno luno, ki manifestacijsko definitivno dodaja, priliva na neko gorivo, ne? In druga stvar je duhovnost, torej meditacije, tečaji, karkoli delaš v duhovnosti, je že samo po sebi je pomnoževalec. Zdaj pa predstavljaj, da imaš v enem mesecu dva pomnoževalca, torej duhovne energije in še modro polno luno. To je res izjemna zmaga, ne? Tako da v tem mesecu ne želiš zamuditi tudi tisto, kar ti mi lahko ponudimo. Veliko meditacijo modre polne lune, uporabili bomo vso mistiko in manifestacijo, kar jo le lahko uporabimo, ki jo lahko definitivno izkoristimo. Začeli se pa bojo tudi tečaji, ki bojo podpirali ravno to, kar sem sedaj povedala. Tečaj denarne magije, potem prihaja šola jasnovidnega reikija, potem bomo delali inštitut hipnoprotokolov, kjer lahko svoje možgane streniraš na ukaz, da znajo delovati drugače, bolj pozitivno kot nek hitri zajček. Skratka, vse to in še več se bo dogajalo pod našim okriljem. Poglej si na potovanjeduše.si. Naše vprašanje za nebeško skop pa je seveda zato sledeče. Kaj pomnoževati? Torej, kaj pomnoževati, čemu se dodatno posvečati z meditacijami, z vedenjem, z delovanjem, z razmišljanjem o tem, z duhovnim fokusom zaradi polne lune. To pomeni, torej modra polna luna, tvoje astrološko znamenje in to, da si del duhovne rasti, ki zdaj to poslušaš. Kaj je tisto, kar bi bilo dobro, da se posvetiš temu, da pomnožuješ zaradi tega, ker se ti bo zelo pozitivno obrestovalo. Izbrala sem karte, dnevni nasveti angelov, čisto nove karte, zelo močne so in meni se je zdelo, da so tudi za mesec maj definitivno zelo ta prave in najdeš jih lahko, ker v mesecu maju ravno takrat okrog modre polne lune prihajajo tudi torej k nam v trgovino in potem lahko k tebi domov jih lahko najdeš na trgovina.potovanjeduse.si. Zdaj pa gremo pogledat, torej, kaj pomnoževati. Greva na nebeško skop. Tako kot ponavadi bomo začeli s kozorogi. Dragi kozorogi, kaj boste pomnoževali? Vaša karta, uživanje. Karta na lepše. Karta na lepše, igrivost, druženje in lahkotnost. To pomeni, kljub temu, da imate neke želje, kjer želite neki definitivno globje ustvarjati in tako dalje, to je vse super, fino pa fajn, ampak konkretno v mesecu maju na modro polno luno je za vas zelo pomembno, da imate veliko smeha, veliko radosti, veliko igrivosti, veliko te frekvence, ki se zbudi, ko to delaš. Če boste to delali, bo ta frekvenca tega veselja, te lahkotnosti definitivno za vas prinesla manifestacijo tudi v tisti deli, kjer so malce bolj resni, karierno usmerjeni in tako dalje. Ampak pomnožujte to, več tega potrebujete, ko bo svetila modra polna luna. Naslednji pa ste vodnarji. Kaj pomnoževati s pomočjo modre polne lune, je vprašanje tudi zate. Evo jo. Karta priložnosti.
Wow, dovolj si še eno priložnost sebi ali zgodbi, ki se ni šla po pričakovanjih. Ko zapreš dežnik, razočaran se pogled, razjasni, kar ni uspelo prej, se lahko zdaj pokaže drugače. Dragi vodnari, tukaj definitivno se vam kaže, če ste neke stvari želeli, pa se vam je zdel, to je brez veze, to ne bo šlo, ni bilo odziva, ni bilo pravega učinka, zato ker je modra polna luna, cela karta je zelo modra, zato ker je modra polna luna, bi ti svetovala, da poskusiš ponovno, samo zaradi nje. Vem, da včasih težko še enkrat dati priložnost, čemorkoli že, če imaš občutek, da itak prej že ni ratal. Lahko te razumem, zakaj tako razmišljaš, ampak konkretno bi se tukaj zaradi modre polne lune bi se lahko naredilo neko novo okolje, lahko bi se naredila neka nova priložnost in bi definitivno vse tokrat lahko dobro išlo, tako da jaz te definitivno spodbujam, da poskusiš znova. Potem pa ste tukaj ribice, kaj boste pa ribice pomnoževale? Hitrost, evo ga, hitrost, še vse bo šlo hitrejše, ne? Spremembe se bodo sprožile nenadoma in z veliko močjo. Ne ustavljaj se iz strahu, teci z njimi tudi, če so intenzivne, ko ujameš ritem ti življenje zaploska na stadionu izkušenj in ti okoli vratu obesi medaljo. Sprejmite spremembe, drage ribice. To pomeni, če se bojo začele dogajati neke spremembe, delite vse, da greste v bistvu z njimi, ker priključite se. Če jih boste kakršnekoli spremembe se bojo dogajale, probali na silo, prepričevati, ne, pa ne, iti pa zaustavljati, vam bo šlo kontra. Jaz na vašem mestu res ne bi tega delala. Spremembe so dobre, tudi če na prvi pogled niso tako videti, so dobre. Za vas so dobre, so definitivno take, da prinašajo nagrade. Tako da vse, kar se dogaja, se saj spomnite na ta nebeško skop. Spomnite se, Kristi je to rekla, pa pejte z njimi, pa vam ne bo žal, da ste poslušali. Prav, drage ribice. In po ribicah ovni, dragi ovni, kaj pa boste vi pomnoževali? Vaša karta poenostavljanje. Ne zapletaj več, ker ni treba, da ne bo postalo to gordijski vozu. Ta karta simbolizira to, da dejte pomnoževati občutke, da ni treba stvari, kar po domače vam bom povedala. Vse vem, da vam lahko, da ni treba stvari komplicirati, ne stvari zapletati, ne probati biti pikolovski, ne probati imeti, veš kako se že reče, ti so OCD-ja, kakorkoli že. V tem obdobju je dobro, da stvari, da so enostavne, imajo en angleški izraz, ki se reče less is more, manj je več, a ne? Recimo tam je zdaj prišel na pamet. Ne stvari komplicirati, ne probati iskati, temu se reče dlako v jajcu, pri stvarih zaradi tega, ker vam bo neka teža se potem usedla na srce, ki ni potrebna. V tem mesecu dajte pomnožiti stvari, ki so preproste, lahko jih je več, pa so preproste, začnite s preprostimi stvarmi, ne si komplicirati, tudi ne stvari v glavi in bi vam vse mogli definitivno, dragi ovni, lepo teči. Po ovnih imamo pa bike. Dragi biki, kaj boste pomnoževali? Vaša karta pa je umik. A ne, potrebuješ umik, čustva kličejo po ponastavitvi, umakni se v prostor, kjer lahko odložiš vloge in misli, kot popotniki za hip zapre vrata sveta, tudi kratke mini počitnice povrnejo jasnost in moč. Pomnožiti čas za sebe, pomnožiti, dragi biki, tišino, ne ker je okrog vas milijon ljudi, vsak ima neko svoje mnenje, dosti imeli nekega hrupa v glavi, ni bil sprožen sicer z vaše strani, to ne, ampak dosti imate. Ko bo mesec modre polne lune, rabite imeti tišino, mir, čas zase, stvari, ko se umirite, kjer meditirate in tako dalje. Ko čutite, da greste v neka okolja, ki so za vas naporna, težka, ko vse kar brli od mnenj drugih ljudi, to ne bo za vas. Vi rabite pomnožiti umik, zato da se regenerirate, da boste imeli energijo. Ker če bo modra polna luna za vas, ki je manifestirala, se mora na nekaj pripeti. Rabi biti pa to pripravljeno. In na kaj se pripne? Na tebe. Po dragih bikih imamo pa dvojčke.
dvojčki. Vaša karta pa misija. Evo je življenjsko poslanstvo. Dragi dvojčki, ko bo modra polna luna prišla na plano, vaše življenjsko poslanstvo kliče z velikimi zvonovi. Karkoli ste si na podlagi svoje misije v življenju, življenjskega poslanstva, želeli začeti delati, ne vem, bi ali ne bi, strah me, ne vem, kakorkoli že, razumem, ampak ni potrebe potem. V tem mesecu, ko bo sijala modra polna luna, imate najboljša priložnost, da dobite najboljše ideje, da dobite najboljši odziv ljudi, konkretno za vaše poslanstvo in misijo. Zelo pomembno je, da se posvetite temu, zakaj ste na tem planetu, kaj je tisto, kar delite sami sabo navsezadnje in tudi z drugimi, in to močno okrepiti, močno pomnožiti, močno ojačati. Definitivno, dragi dvojčki. Okay? Se veselim z vami. Naslednji ste pa raki. Dragi raki, kaj boste pomnoževali za modro polno luno vi? Vračanje. Wow, kazalci se obračajo nazaj tja, kjer si se razdala. Ure na steni vračajo tvojo energijo iz preteklosti, skrbi iz tujih zgodb. Kar je tvoje, se znova poravnava pravi čas in pride nazaj k tebi. Če ste imeli včasih občutek, dragi raki, da stvari niso bile, bom kar po domače povedala, pravične, da ste se razdali, zgubili energijo, pa da vam nišče niti hvala ni rekel, če smo že pri tem. Če ste imeli občutek, da je to razmerje med tem, kar dam in kar dobim nazaj, bilo definitivno nepravično, neusklajeno, dobite sedaj, sam ne mi frustracijo past, okay? Dobite sedaj nazaj. Mogoče ne po istih poteh, ne iz istih verov, ampak jaz bi v tem mesecu se na vašem mestu posvetila, kar je bilo izgubljeno, naj se vrne, naj se mi povrne in naj se pomnoži. Delite take meditacije, delite take fokuse in lahko dobite veliko več nazaj, kakor ste pa vi v bistvu sami dali. Tako da definitivno bi jaz se v tem mesecu posvetila tej energiji in načrtno bi pogledala, kje mi neke stvari lahko pridejo nazaj, jih lahko zahtevam na vse zadnje, prosim za njih kakorkoli že. Po rakih imamo pa leve. Dragi levi, kaj se bo pomnoževalo za vas? Ja, takole. Evo, levi, vaša karta, morska karta, rojen ste polet. Poslušanje. Dovest. Levi pa poslušanje. Ne, se znate tudi poslušati. Moraš kar ti zdaj. Danes govori manj in poslušaj več. Levi, a veste kaj, vi ste meni fenomenalni. Morate vedeti, da ta smeh prihaja samo iz ljubezni, zato ker sem poročena z levom. In morate vedeti, da ta smeh prihaja iz tega, da sem poročena z levom, ker se mi še nekaj zadnji drugega dogaja. Dragi levi, za vas v mesecu modre polne lune, če hočete imeti manifestacijsko prednost in če hočete dobiti neke stvari, je ful dobro, da pomnožite poslušanje. Ful poslušajte, kaj vam ljudje govorijo. Vsak vam omeni, veš, zadnjič sem slišal pa to, zadnjič mi je pa nekdo povedal to, je za vas lahko neka pot do nekega zaklada. Poslušajte, kaj vam ljudje govorijo, da so slišali kot informacijo, kot neko priložnost, a veš, kad ti ljudje nekaj razlagajo, v bistvu, kako bi rekla, informativno, v bistvu, a veš, to pa to je bilo. Dobro poslušajte, ker če boste šli raziskovati vse, kar vam bo zavibrirali, boste znotraj tega najdeli neke priložnosti konkretno za vas. Kaj vam hočete dobiti neko informacijo o nečema, neki za vas ali ni za vas, dobro poslušajte, kaj ljudje govorijo. V tem boste imeli svojo prednost, kaj je naslednji korak in kaj je dobro za vas. Tako da, levi, to je definitivno vaš izziv, kaj pravite? To da, jaz sem z vami. Potem pa imamo naprej device. Drage device, kaj boste pomnoževali vi? Evo jo, radost. Device bojo se radostile. Drage device, zelo pomembno je, da ko modra polna luna pogledate, ali ste srečni, vam bo kar po domač povedala, ali ste srečni, ali ste zadovoljni, ali čute res v življenju srečna. Če niste, če je vaš odgovor ne, če se izvprašam, si srečna, pa rečeš,
ne, prav o sreči te zdaj sprašujem, potem je čas, da začneš načrtno pomnoževati stvari in delati stvari, ki te osrečujejo. Življenje ni dovolj, da vse je v redu. Dosti ljudi tako misli, pa vse je v redu, vse življenje pač, pa vse je okej. Ne, to vam ne bo funkcioniralo. Za manifestacijo nič več. Kaj je tisto, kar ste res srečni? Ne več imeti nobenega izgovora, da vse drugo bolj pomembno in ne vem kaj. Zelo je za vas kritično in pomembno, da si povrnete stvari, ki vas osrečujejo. Karkoli vas ne osrečuje, to ne bo za vas. Ne bo šlo, sorry, majko mila, ne bo šlo, treba je to resetirati. In to je vaša naloga. Po devicah imamo pa tehtnice. Vi boste pomnoževali pa razodetja, poglobi se vase. Ne glej samo površinsko, vzemi lupo zavesti, približaj in poglej globje. Dajte pomnožiti, da stvari res razumete. Ne več stvari delati na prvo žogo. To je brez veze, tega se ne grem. Tole ne bi. Tako naprej. Veš, da kar nekaj tudi na prvo žogo zaključuješ. Ne delati tega, drage tehnice. V tem mesecu modre polne lune vse pogledajte globje. Vsak svoj občutek, vsako svojo željo, vse, kaj vam zaseda nek mentalni prostor. Zakaj je to tam? Najbrž ni kar tako. Ni nekaj, kar se kar prespi pa odspi. Ne, dajte pogledati zelo, zelo globoko. Če boste stvari pogledali zelo globoko, jih boste razumeli in potem tudi vaša duša ne bo imela težnje potem, da vas preizkuša, pa vam daje neke lekcije, zato ker razumete. In če enkrat razumete, boste tudi drugače delovali. Čas je za res globje poglede. Potem ste tukaj naprej škorpijoni. Dragi škorpijoni, vi boste pa pomnoževali energijsko zaščito. Dragi škorpijoni, včasih ste ljudem malo trn v peti. Imate zelo jasne odločitve, imate zelo bister um, zelo ne radi skrivate, kar v resnici mislite. Nekaterim ljudem gre to malo na živce okrog vas, tako da za vas je zelo pomembno, da delate načrtno na energijski zaščiti, na osebni energijski zaščiti, na energijski zaščiti vašega imetja, financ, ne razlagati preveč ljudem o svojih željah, ta mesec ne, delite manifestacijo zase, tako da drugi ne vejo, razen tisto, kar je nujno, da vejo. Malo delite na energijski zaščiti, malo bolj, da ste v svojem polju, samo zato, da vam ostane pred tujimi vplivi manifestacija nedotaknjena. V tem mesecu bilo to dobro, da se veliko te manifestacijske energije zbere okrog vas in da bo stabilna in močna. Ok, dragi škorpijoni, in potem imamo še strelce. Dragi strelci, še z vami zaključimo. Vi boste pa pomnoževali znanje. Vse, kar boste v mesecu modre polne lune prebrali, šli na kak duhovni tečaj, razmišljali o stvarih, vlagali v novo znanje, bo direktno vplivalo na pomnoževanje dobrega v vašem življenju. Včasih prije obdobje, ker se ljudem ne da razvijati, ne da se jim brati, ne da se jim nekaj razmišljati, ne da se jim nekaj poslušati, radi imajo rutino, veš, se zbudiš, greš službo, kakorkoli že delaš, in tudi taka obdobja so popolnoma ok, ampak kot pravi vaš nebeškoskop, je za vas tokrat boljše, da pridete v obdobje, kjer vlagate v sebe novo energijo v obliki znanja. Če se hočete premakniti naprej, če hočete delati stvari in vse te želje, ki jih imate, rojevale se vam bojo tudi neke nove želje, potem je pomembno, da preko znanja pridete do tega. In to je bil nebeškoskop za mesec maj. Ne pozabiti, še enkrat bom poudarila, dve pomembni, zelo pomembni energiji. Modra polna luna in duhovno skupaj sta manifestacijska kombinacija res stoletja. Če v tem mesecu narediš več duhovnega dela kot ponavadi, več meditacij in cel mesec to delaš, ne sam 31.5., ko bomo mi skupaj in bomo naredili veliko meditacijo, ampak cel mesec in potem 31.5. to okronamo, potem se ti bo vse premaknilo naprej. Želje,
pozitivni občutki, pozitivne misli in tako naprej. To je tisto, čemur se zavežemo, da bomo ta mesec delali in da bomo ta mesec krepili. In to so napotki in jaz verjamem, da če jih upoštevaš, bo to res izjemno cvetoč mesec. In modr mesec, modra polna luna je res nekaj posebnega. In naj bo posebna tudi zate. Karkoli te že pritegne in ti mi lahko pomagamo, najdeš na potovanjeduše.si in se te veselimo.